Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Dobrodošli v oddaji Na glas, kjer bomo nocoj na glas govorili o Pekrah. Da, o Pekrah, krajevni skupnosti mestne občine Maribor, s približno 2100 prebivalci, vendar izjemno veliko zanimivimi zgodbami in zanimivostmi, med katerimi verjetno najbolj izstopa začetek vojne za svobodno Slovenijo, vendar imajo Pekre prav gotovo še ogromno drugih zanimivih zgodb, ki jih bodo nocoj z menoj delili, gospa Ilka Ridl. Vi ste predsednica organizacijskega odbora festivala komedije Pekre, gospod Zlatko Partlič, predsednik turističnega društva Pekre, gospod Jože Žohar, predsednik prostovoljnega gasilskega društva Pekre in gospod Alojz Kovačič, vi ste poznavalec pekrskih dogodkov in vojaškega učnega centra v Pekrah. Tako je. Dobro večer vsem skupaj. Gospod Partlič, vi kot predsednik turističnega društva, bom začel z vami, zanimivo, da tako majhna, ne mi zameriti, majhna krajevna skupnost, pa toliko zanimivih zgodb. No, majhni smo po površini, drugače pa smo zelo veliki po srcu. No, in to verjetno največ šteje in prav zaradi tega toliko zanimivih, spodbudnih zgodb. No, Pekre je zaslovelo v Sloveniji pretežno po pekrskih dogodkih. Potem, drugo, kaj je, v Pekrah imamo festival komedije. Lahko rečem, da je to edini festival amaterskih dramskih skupin v Sloveniji, ki je zdaj prerastel celo v zamejstvo. Pred tem, pa jasno, Pekrska gorca, kdo ne ve, na Pekrske gorce se je skakalo. Smo imeli tekmovanje treh dežel. Danes, ko je Ilka zmagala že drugič, v tem času je bilo skoke treh dežel. No, zanimivo, ker verjetno Pekrska gorca je med Mariborčani tudi izjemno dobro poznana, poznajo vsi, ampak koliko od teh pa pozna zgodbo oziroma zgodovino, da je tam včasih bila skakalnica, pa je verjetno drugo vprašanje, verjetno ne toliko. Ja, mlajša generacija? Mlajša generacija, ne ve. Namreč, pekrska skakalnica se je začela rušiti 93. leta. 55. leta so bili prvi skoki, 53. leta se je začela graditi. Tu pa moram omeniti, zdaj že pokojnika, gospoda Krančiča, ker če njega takrat ne bi bilo, tako kot če ne bi bilo Senčara, ne bi bilo Zlate lisice, ker če ne bi bilo Krančiča, mi ne bi imeli pekrske gorce z skakalnico. In kako daleč je bilo možno skočiti na tej skakalnici? Ja, prvo je načrte naredil Blaudek in je bila to skakalnica 60-metrska. Brata Gorišek sta jo 68-70 leta, mislim, da je bilo 68, ga podaljšala na 80-metrska. V času 55, pa tu 60 let je bila druga največja skakalnica v Sloveniji, prva pa bila Planica. Pa verjetno edina ali pa vse ena izmed redkih, ki je bila tako blizu mestnega središča kot ta? Mislim, da pa bila to edina. Zato pa smo imeli pa tudi na zelo nižje, nizke, višinske razlike. Tako mislim, da je nekaj čez 300 metrov. Tako. Je nadmorska višina Pekrske gorce, ne? Kar je bil tudi veliki problem glede snega, tako ima še danes Zlata lisica. In zaradi tega je marsikatera tekma tam okrog 70-75 odpadla in potem praktično je to zamrlo. Se to verjetno te podnebne spremembe oziroma mile zime, milejše zime so nekako uničile to zanimivost, ker zraven tega, da smo imeli skakalnico v skoraj da samem središču mesta, ne, mislim, da smo tudi zraven Innsbrucka edino mesto, kjer se lahko z mestnim potniškim prometom... Z avtobusom se prepeleš do praktično arene, ne? Tako, do smučišča, ne? In nekako je kljub vsemu občutek, da morda ne znamo dovolj dobro tega izkoristiti, oziroma kakšno je vaše mnenje? Mislim, da je bilo napaka jo podred. Jasno, logično je, da če ni z tega ne moremo skakati, ampak danes je tehnologija taka, da bi lahko bila plastična skakalnica, in bi pač po leti bili skoki, ker namreč v zimskem času, ko je bilo to tekmovanje treh dežel, se je nabralo tam okrog 20 tisoč ljudi. Ne. No, se konec koncu, kolikor vem, podjetje Marprom, ki upravlja z pohorskimi smučišči, je letos kupilo nov sistem zasnaževanja, ki omogoča tudi pri nekoliko višjih temperaturah
proizvodnjo umetnega snega, kar bi lahko izkoristili tudi tako. Pri tej skakalnici. Ne? Tudi to, pa danes se že da umetni sneg hraniti. Tudi to. Da, mislim... tudi to. Dobro, bomo se morda še vrnili k tej zanimivi skakalnici. Zdaj bi morda se obrnil tukaj k gasilcem. Namreč prostovoljno gasilsko društvo v Pekrah je tudi kar precej staro. Mislim, da 1890 je bilo ustanovljeno. Ne? Sicer ste gasilski dom zgradili nekoliko kasneje, mislim, tam v 50-ih letih. Kdo je pravzaprav pomagal graditi ta dom, kako ste se pravzaprav razvijali, glede na to, da zdaj praznujete že kar zavidljivo obletnico? Ja, skoraj bo, ja. Ja, gasilsko društvo Pekre je bilo ustanovljeno na pobudo veleposestnika Rajzarja, predvsem, da zavaruje svoje imetje, pa istočasno tudi imetje teh takrat Pekrčano kmetijske, predvsem kmetijska naselbina je to bila v tistih letih, leta 1890. Leta 2020 praznujemo 130 letnico. Je pa to toliko ogromne zgodovine, da smo ob 120 letnici izdali ta zbornik, v katerem so vsi pomembni podatki Pekr noter. Prva listina o samih Pekrah se je že pojavila 1227. leta, se pravi 791 let od takrat. Gasilci pač kot gasilci, se pravi, so se najdli entuzijasti, ki so pač hoteli pomagati v primeru požara tako v Pekrah, kot tudi povsod po Sloveniji. Gasilski dom je prvo blajena lesena baraka, na mesto, kjer zdaj stoji ta gasilski dom. Leta 1955 se pa je zgradil ta gasilski dom v takšnem obsegu, kot je sedaj. Mogoče zanimivost, da vsa opeka, ki je vgrajena v ta gasilski dom, je bila ročno izdelana strani gasilcev, članic in članov gasilskega društva Pekre v nekdanji opekarni Radvanje. Našli smo v arhivih točne zapiske, kdo, koliko ur, koliko opeke dnevno naredil, kdo jih je vozil do parcele, do objekta. Je pa mogoče žal škoda v tem, da smo praktično tako osko omejeni, da pravzaprav naša parcela vsega samo gasilski dom. Ne moramo se širiti ne levo, ne desno. Zraven je zelo prometna cesta, na drugi strani potok in smo vezani na to. Pa bi se želeli širiti? Ja, naša želja je, ker nam zmanjkuje prostora. Pri vsej tej sodobni opremi gasilski, ki se v zadnjih 15 letih, lahko rečem, pojavlja, da izboljšamo samo požarno varnost, je gasilski dom praktično premali. Mi sicer imamo neko idejo, da bi tam dokupili en del zemljišča od najbližjega soseda, seveda vprašanje, koliko bo to stalo. Ampak bomo šli v te pogovore, nekaj bo treba narediti. Je pa seveda zgodovinsko dejstvo, da gasilci smo pravzaprav ena izmed najstarejših gasilskih organizacij ali pa društev v Sloveniji. Naslednje leto praznuje Gasilska zveza Slovenije 150 let gasilstva v Metliki. Naslednje leto, se pravi 2019, bo 70-letnica Gasilske zveze Maribor, 70 let poklicne gasilske enote, se pravi gasilske brigade Maribor, teda vse je to nekje v teh letih 2019-2020. Pa kolikor vem, mislim, da še danes so gasilci prvi ali pa vse izmed prvih na kraju dogodkov. Mislim, da celo pred policijo in reševalci. Vse, kar se tiče poklicne gasilske brigade. Vse to je vse povezano z načinom prijave. Intervencije, se pravi, preko številke 112, to je naša številka, se pravi gasilcev in pa reševalcev. In seveda prvi izvozimo gasilci v takem primeru. Potem pa po potrebi se kličejo še ostale službe, če že ni prej podano, da je treba tudi reševalce poklicati. Policija pa seveda ima tisti svoj čas tudi, da pride, da zavaruje prostor in ja, največkrat smo res prvi. In tudi zelo dobra mreža prostovoljnih gasilskih društev v Sloveniji. Ja, pravzaprav vsaka vas ima skoraj gasilsko društvo.
V Mariboru, v mestni občini Maribor je 11 prostovoljnih gasilskih društev, kot osrednja enota je pa gasilska brigada. V gasilski zvezi Maribor je pa 21 prostovoljnih gasilskih društev plus dve industrijski, to so pa še poleg mariborskih društev Račefram, Slivnica, Hoče Slivnica, Duplek, Miklavž in pa Maribor. Se pravi, da je kar precej, ja. Pokrit področje Maribor z okolice je pokrit. Požarna varnost tako, je torej tako, na najvišjem tako, nivoju. Tako. Tudi kar se tiče opreme, ste zadovoljni? Ja, zato pravim, v zadnjih 15 letih se je praktično oprema popolnoma obnovila. Od gasilskih vozil, že leta 2002 smo nastavili v javni gasilski službi en program nabave osnovnih gasilskih vozil, do 2011 je to bilo speljano. Tada ima vsako gasilsko društvo v Mariboru ustrezno gasilsko vozilo, osebna oprema, zaščitna osebna oprema za samega gasilca, tisto pa je predpogoj in tisto prvo zagotavljamo v vseh društvih in moram reči, da je tudi tu urejeno. Je pa to draga oprema, to pa je seveda, da oblečeš enega gasilca, samo obleka stane cirka 1000 evrov. Poleg tega, da tu so še škornji, da je tu zaščitna čelada, da so tu zaščitne rokavice, dihalni aparat, prideš na 2500 evrov. Moraš pa jih imeti po kategorizaciji minimalno število 15, je prva kategorija, potem druga že 23, 32 in za vse to je treba zagotoviti sredstvo. Gospa Riedl, ja se vam opravičujem, glede na to, da ste edina dama med samimi moškimi, bi najprej moral dati vam besedo, pa vam bom zdaj dal toliko več besede. Gospod Žohar je dal dobro istočnico, finančna sredstva. Verjetno so to pri vašem festivalu finančna sredstva tudi eden izmed pomembnih vidikov. Čeprav je, kolikor vem, ta vaš festival komedije Pekre, že prej je gospod Partlič povedal, največji v Sloveniji, izjemno uspešna zgodba, celo čez meje Slovenije ste se v zadnjih letih premaknili. Kako je sploh prišlo do, oziroma odkot ideja o tem festivalu komedije v Pekrah? Kdaj se pravzaprav vse skupaj začelo in kdo je prišel za to idejo? To je, ta festival komedije je letos star bil 15 let. 14. Drugo let, 14 let, letos že pripravljamo 15. festival, ki se bo začel v mesecu marcu. Se mislim, da nekako se vsako leto v vsako marcu? Vsako leto je marca, ja. Mislim, da je to pravi mesec za take stvari. Kako se je začel? Mogoče se bo zdaj malo kdo nasmejal. Takrat so se začele te razno razne serije, katere so ljudi poneumljali do, tako smo mi to razumeli. Mogoče, govorite komu, o humorističnih nanizankah? O teh nanizankah, ki se zdaj delajo v masi. Razumem, ne? Razumem. Brez duše. Brez nekaj takega. Ja. Ali pa dodane vrednosti. Tako. In takrat smo mi dobili tudi novo streho na Domu kulture v Pekrah. In smo rekli, zdaj pa ta prvič ta dvorana mora nekaj zaživeti, nekaj se mora v domu dogajati. Ljudem je treba predstaviti eno lažjo stvar, to je komedija. In tako smo se odločili, da bi mi zbrali amaterska dramska skupine, ljubiteljska gledališča. In tako se je začel ta naš festival. V bistvu bi pa morala to povedati, da je to padlo na pamet našemu predsedniku Zlatku Partliču, ki je vedno poln idej in poln nekih nalog, ki nam jih nalaga, ne? Tako da mi kar mu sledimo in tako je nastal ta festival, ki zdaj že je tradicionalen. Rada bi rekla, da imamo ekipo od prvega festivala dalje isto. Tako da smo že uigran tim, s tem, da je naš umetniški vodja in selektor festivala gospod Rado Pavalec. Tudi od prvega dneva je z nami. Dramski igralec, sicer zdaj že v pokoju, ampak tako. Enkrat dramski igralec, vedno dramski igralec, tako. Če tudi v pokoju. Ne? Tako, njegova duša je danes tudi z nami pri tem festivalu vsako leto. Ima pa zadnja leta kar neko težko nalogo, vedno jamra, da je vsak dan težje, ker je ogromno
prijav. Kot selektor mora izbrati 8 najboljših predstav, ki se pol predstavijo na festivalu. In zdaj bom rekla to, kar on poudarja, da so te dramske skupine, ljubiteljska gledališča vsako leto na višjem nivoju. Začeli so delati zelo, zelo profesionalno, kajti plačujejo si strokovne režiserje in vodje umetniške, tako da je njihova kvaliteta zelo postala na visokem nivoju. Ne? In prav gotovo ste za ta dvig kvalitete odgovorni tudi vi za tem vašim festivalom? Rekla bi, da so določeni, ki niso izbrani, recimo eno leto na tem festivalu, so malo, kot da bi bili žalostni, da ne morejo prisostvovati na festivalu. Vsi ti, ki pa sodelujejo na festivalu, vidiš potem v njihovih občinskih ali pa krajevnih medijih, zelo izpostavljajo to, da so lahko sploh sodelovali na festivalu. Bi pa želela poudariti, da vsi tisti, ki pa prejmejo kakršnekoli nagrade na tem festivalu, ker ta festival je tudi malo tekmovalnega značaja, so pa še posebej se pohvalijo in se tudi v svojih zbornikih pišejo, da so bili na festivalu, so prejeli nagrade in tako dalje. Ne? Tako da jim to zelo dosti pomeni. In kaj še je, ko je konec festivala, so vsi ti, ki so bili, ki so igrali na festivalu, ki so sodelovali na festivalu, na zaključku povabljeni na to naše srečanje z zaključkom festivala. In bistvo vsega je to, da se med seboj dogovorijo za kakršnakoli recipročnost nastopa in tako dalje, da si pomagajo z odri, z reklamo in tako dalje. Mislim, da je že kar enih par takih stvari uspelo. So recimo bili iz OSPA v Kungoti in tako dalje. Mislim, to je to, da v bistvu ti ljudje, ki toliko časa vložijo v to delo njihovo, da postavijo na oder eno igro, da se pokažejo tudi na drugih delih Slovenije, ne samo v domačem okolju. Ne. Ja, vidim, da nekako delujete zelo povezovalno. Tudi to je zelo lepo slišati, da imate že od vsega začetka enako ekipo, kar pomeni, da ste med seboj povezani. Verjetno ta povezava je tudi po pekerskih dogodkih še toliko močnejša. Namreč, kolikor se jaz spominjam, bil sem sicer precej mlad, ampak vsaj iz medijev, so takrat prav krajani z svojimi telesi kot civilisti branili ta učni center, vojaški učni center v Pekrah, kjer se je pravzaprav začela vojna za svobodno Slovenijo. In gospod Kovačič, vi ste poznavatelj tistih dogodkov takrat in tega učnega centra, mislim, da ste tam tudi delovali službeno. Pa me zanima, kaj se je takrat pravzaprav dogajalo. Spomnim se tudi, da so svojo vlogo odigrali tudi mediji. Mislim, da celo en avstrijski medij, ki je nekako za svojo prisotnostjo ustavil okupatorja. Popravite me, če se motim. Ne. Treba je reči, da ko govorimo o Pekrah, to, kar je bilo do sedaj povedano, seveda je za Rila, vi ste v zavodu svojem rekel, da gre za relativno majhno krajevno skupnost, ne? Gre za izredno pomembno. In ljudje, ki so v Pekrah, čeprav so se tudi veliko ljudi naselilo, novi predeli in tako dalje, ampak na nek način je to ena sredina, ki je relativno v primerjavi z drugimi bistveno bolj povezana. Jaz vam lahko povem, da je bila odločitev na občini, na svetu za splošno ljudsko obrambo, družbo na samo zaščito, da se bi gradil dom obrambne vzgoje v Mariboru. Zato, ker je v Mariboru bila dejansko organiziranost teritorialne obrambe tako velika in močna, da je bilo potrebno zgraditi objekt,
In v igri sta bile dve lokaciji. Ena lokacija je bila dejansko za tremi ribniki, na lokaciji, kjer ima danes Mima svoje teniške prostore. In druga lokacija je bila seveda v Pekrah. Zgradil se je ta objekt, veliko ljudi tega ne pozna, z samo prispevkom vseh zaposlenih. Dve leti, 0,26% osebnega dohodka vsakega zaposlenega v našem širšem prostoru, Mariboru, je šlo za finančna sredstva za izgraditev tega objekta. Objekt je, ko je šlo za plebiscit, ko smo imeli plebiscit decembra 1990, je dejansko prišlo tudi do ideje, da bi začeli z usposabljanjem slovenskih fantov v slovenskem jeziku doma v Sloveniji. In iskali so se ustrezne lokacije. In lokacija v Pekrah z domom obrambne vzgoje, zato uporabljam ta izraz, ki se takrat to tako imenoval, je dejansko bila seveda idealna za izvedbo 120 nabornikov, ki bi jih v 6 mesecih so jih potem usposobili za služenje vojaške službe. Drugi objekt je pa bil v podobnem domu v Igu pri Ljubljani. Tako da ste se istočasno začela, 15. maja se je začelo z usposabljanjem v Pekrah pri Mariboru in pa v Igo, tu 120, tam pa mislim, da 150 dejansko državljanov, nabornikov v slovenskem jeziku. In ko govorimo o pojmu pekrski dogodki, govorimo o dejstvu, ki se je zgodilo, da je seveda usposabljanje v slovenskem jeziku in da je Slovenija želela iti sama na svoje poti, je bilo to trn v peti, lahko v prispodobi povem, seveda struktura bivše federacije in pa seveda predvsem generalštabo Jugoslovanske vojske. Zelo slavnostno so fantje prihajali, približno tako kot v bivših skupni državi, z velikim veseljem, spremstvo staršev, prijateljev, znancev, deklet in tak dalje. In se je začelo usposabljanje, seveda pa so se vedno bolj tudi odvijale določene provokacije, ki bi pač omejevale uspešno delo tega našega centra. Jaz bom govoril kar o našem centru, da se prav razumemo. Ja, se pravičujem, da vas prekinjam. Zdaj, ko ste govorili o provokacijah, bi vas na tem mestu prekinil in boste nadaljevali, če me ne zamerite, po oglasih. Z veseljem. Tako da, spoštovane, spoštovani, kaj se je pravzaprav dogajalo v zadnjih dnevih maja leta 1991 in kako so dogodke doživljali krajani Peker, takoj po oglasih. Spoštovane, spoštovani, dobrodošli nazaj. Gospod Kovačič, ostali smo pri pekerskih dogodkih in pri provokacijah, ki so se začele dogajati predvsem zaradi usposabljanja slovenskih vojakov oziroma v slovenskem jeziku, kar je takrat bilo skoraj da bogokletno. Ja, dejstvo je, da je Republiška skupščina takrat sprejela dejansko odločitve, na podlagi katerih nismo več pošiljali slovenskih fantov na služenje vaškega roka v bivše republike države, Jugoslavije. In to je bil težek presedan. Mi smo imeli seveda v tistem obdobju še zvezno zakonodajo, pa vse, ne? Vse mi nismo tako, bili samostojni, tako da je potrebno tudi to razumeti stisko malce na drugi strani, ker je pač bila ta odločitev slovenskih državljanov na plebiscitu tako velika, tako odločna, da se je lahko potem v tej zadevi dejansko delalo.
No, in v zelo kratkem času, v treh mesecih, se je celoten sistem pripravil in 15. maja, kot smo prej omenili, se je začelo usposabljanje in 7 dni kasneje je prišlo do zajetja dejansko 2 vojakov Jugoslovanske ljudske armade v Gozdiču spodaj. So jih zajeli, pripeljali gor, ampak to, kot je kasneje izgledalo, je to bila seveda resnično provokacija, ker je to bil začetek dejansko izhoda borbenih vozil proti Pekra. In takrat so se Pekrčani resnično v zgodovinskem trenutku posebej izkazali. V kasnejših urah so se jim pridružili še ostali iz soseščine in pa tudi nekaj Mariborčanov, tako da dobesedno so zasedli ceste proti prihodu do dejansko pekerskega 710. Takrat se je imenoval 710. učni center teritorialne obrambe Pekre Maribor. In če seveda je v samem centru je takrat zavladala ne bom rekel panika, ampak velika zaskrbljenost. Mi smo imeli v širšem oziroma ožjem okolju dejansko tudi določeno izvajanje varovanja, ampak to proti borbenim oklepnim vozilom, proti vojske in pa temi zadevami seveda je vprašanje, kaj bi se zgodilo. In ko so povedali zahtevo, da se dejansko preda vojaška naborna dokumentacija, da se preda dejansko enega, ki je bil v kadrovski sestavi usposabljanje, ki je pač prej bil tudi v njihovi delovni obveznosti, je dejansko prišlo do relativno izredno napetih, mučnih trenutkov in na veliko srečo, ki je tej sreči botrovala tudi veliko osebne odgovornosti vseh v tistem trenutku, da ni prišlo do dejansko sprožitve prvega strela, ker potem bi seveda bila verižna reakcija in bi dejansko bile posledice izredno, izredno hude. Vek je zanimivo, če vas smem prekiniti. Samo izvolite. Da tukaj na tem štajerskem koncu, ne, že od nekdaj smo znali pokazati uporniški duh in morda se prvi upred okupatorju, ne, da recimo omenim generala Maistra, ki je kljub temu, da se vojska že umikala in da soborcev ni imel prav veliko, se je odločil, da bo pokazal zobe. Absolutno. Tudi v drugi svetovni vojni Volkmerjev prehod. Absolutno. Spet prva tukaj akcija. Štajerska, ne, prvi upor, mislim, da so zažgali 2 nemška avtomobila. Ja. In Pekre, ne, tudi tukaj so krajani pokazali izjemno povezanost in uporniški duh, ko so tako rekoč z svojimi lastnimi telesi s prepričanjem, da verjetno vojska civilistov ne bo kar tako napadla, ne, zatem branili vojsko, ne, kar je tudi, ne bom rekel ravno unikum, ampak posebnost nasplošno, ne, težko, ki je zasledimo sploh v tako napetih situacijah, da bi civilisti branili vojsko. Ko ste govorili o teh pomembnih menikih, ne, zanesljivo je to v našem prebivalstvu, določene so informacije, se tega zavedamo. Zato smo tudi veliko krat mi, Mariborčani, malo, ko smo odrinjeni, tudi čustveno prizadeti in to upravičeno. Jaz sem osebno pripričan, da upravičeno. Verjetno govorite o centralizaciji naše države. O vse te centralizacije pa vse skupaj, ne? Ker je dejansko že prej, ne? Mi smo imeli v našem širšem prostoru izredno veliko število vojašnic. Marija Terezija zgradila dejansko kadetnico, sedajnjo vojašnico generala Maistra in tako dalje. Skratka, tradicija, tudi ta vojaška je v Mariboru bila že v preteklem obdobju. Zato je seveda, da pridem k temu dogodku, potem kasneje
prišlo dejansko do pogajanj. In v času pogajanj je bil zajet poveljnik 7. pokrajinskega štaba teritorialne obrambe, Vladimir Miloševič, z svojim pribočnikom, gospodom Ozmecom. In to v objektu dejansko skupščine občine Maribor. Zopet v civilnem objektu. So vdrli dejansko niški specialci, ki so prihajali v tistem obdobju. In to je seveda prišlo do še dodatne spodbude pri prebivalcih, tako da je pred vhodom v vojašnico Vojvode Mišiča bilo, tam je prišlo tudi žal do prve smrtne žrtve, ko je borbeno vozilo dejansko povozilo, kar šlo, povozilo človeka, Jozefa Šimčika iz Miklavža, tako da smo imeli prvo žrtev. In takrat se je zanesljivo v velikem številu ljudi še malce okrepila neka notranja moč, da je pač zdaj tega dovolj in da pač moramo iti po svojih željah, da pač se osamosvojimo in da imamo svojo samostojno državo. Na srečo so ti dogodki potem seveda v zaščito nabornikom, ki so bili nasluženi vaškega roka, so se naborniki varno omaknili, so se prepeljali z avtobusi in določeno obdobje se usposabljali na drugi lokaciji. Tu pa seveda je prišlo potem do odločitev tako preko skupščine občine Maribor do informiranja in posebej, ker smo pač v vaši televizijski hiši, bi rad posebej izpostavil prispevek novinarjev, publicistov, ker takrat brez televizijskih posnetkov, kaj se je dogajalo, kako se dogaja in zakaj se dogaja, seveda ne bi tudi druge države oziroma odgovorni politični funkcionarji sprejemali oziroma vedeli, kaj se praktično dogaja. Še bolj pa je ta informiranost prišla do svojega izraza v času dejansko osamosvojitvene vojne, 26. 27. junija, tistih težkih 10 dni, tudi z žrtvami. In ko nekateri danes z rahlim posmehom ocenjujejo število žrtev v osamosvojitveni vojni v Sloveniji, za samostojno Slovenijo, se morajo vsi zavedati, da je dejansko bila pripravljenost, vključenost, delovanje in celoten obrambni sistem za civilno obrambo je takrat dejansko pokazal svojo veliko moč. In če ne bi bile priprave na to tako odločne, bi seveda rezultati žal bili še bistveno slabši, imeli bi dejansko več žrtev. Vsaka žrtev je tako, preveč. Prav gotovo pa je vsaka žrtev preveč. Tako, vsaka žrtev je dejansko preveč in je seveda, ti pekarski dogodki so potem bili, lahko rečemo v glasbenem žargonu, tudi določena overtura, kaj se je dogajalo in še tisti, ki so prej mislili, da ne bo nič, so seveda potem spregledali, kot se to reče v žargonu, da smo dejansko potem tudi pripravljeni dočakali za začetek dejansko resnično delne agresije, pa težko govoriti o agresiji, ker je vojska bila že tu, ampak samo se je obrnila proti svojemu prebivalstvu, kar je zelo težko razumljivo. In verjetno te dogodki so tudi vas vse povezali. Kako ste jih doživljali? Ste bili tam prisotni, gospod Partlič? No, jaz sem bil, ne bi rekel, da sem bil prvi gore, ampak sem bil nekje en izmed tistih, ki so vodili, lahko bi rekel, ne bojevitost, ampak da smo ljudi umirjali, da smo preprečili civilistom, da bi z svojim telesom sami stopili na objekt doma oziroma takrat učnega centra, da smo preprečili kolonijo vozil, ki so po 14. uri hotela dodatno priti po Bezjakovi ulici, da smo preprečili vozila, ki so hteli iti po Begovi, tako da
Mislim da danes, če me kdo kaj vpraša, kaj si takrat mislil, mislim, jaz nisem nič mislil. Jaz pa šel ven, jaz bil proti temu in danes, ko se pogovarjamo s temi ljudmi, ne, doben ne bo rekel, zakaj je ven šel, ampak takrat, ali, ste čutili. Takrat si pač mogel iti. Zdaj, tako. Vse nismo trkali po vratu, daj ne, pa razlagali. Takrat je, tako kot si rekel, zelo, zelo dosti mediji so naredili takrat Breda Čepe. Jaz sem se vozil takrat službeno proti, mogel biti za Varaždin, sem vtujil avto brno in sem šel v Pekre kot domačin. Ja, in moram reči, da se v bistvu, ko poslušam te vaše zgodbe, čuti, da ste dejansko zelo močno povezani, da znate med sabo sodelovati in da vam je popolnoma jasno, da uspeh pride le z povezovanjem, združevanjem in ne z, se pravi, individualizmom, moram ki pa še, ga danes ja, izjemno veliko. Ne? Se opravčujem. Moram pa še nekaj podopovedati. To tudi se mi navezal na predgovornika. 92. leta ne, sem jaz imel idejo, da naredimo spomin na pekarske dogodke, prvi spominski pohod. Letos je bil to 27. Ne vem zdaj razlagal, kakve težave smo imeli, ampak hočem to povedati, da takrat, prvo smo imeli, da bi to bil krajevna proslava, potem je prišla, zadnjih tri dni je prišlo rušenje, vse kaj smo do takrat naredili, prišlo tak, zdaj bo pa imela to Ljubljana, prišli so z avtobusom, ima svoj nastop pred publiko Mariborsko oziroma pred krajani Peker. Nas je nekaj prizadelo. Prizadelo nas je tole, da tisti ljudje, ki so tam bili, mislim, za eno besedo, če so bili omenjeni, ostali, ki jih nikjer ni bilo, recimo v Igo so bili, so pa nosili medalje. Danes se sprašujemo, zakaj ni ljudi na svečanosti v Pekrah. Prvič, zdaj tega, ker takrat so se čutili užaljenega. Drugo pa je, ne bi danes preveč politiziral na to, kaj nazaj po 27 letih, kaj imamo. No, pa, ja, v redu, pa da ne bomo zdaj, čeprav je res, te pekarski dogodki so prav gotovo zaznamovali Pekre in celotno državo in seveda bivšo državo Jugoslavijo, tako da so pomembni dogodki, ampak že prej sem govoril, da imajo Pekre ogromno drugih zelo zanimivih in pozitivnih zgodb in precej pestro zgodovino. Kolikor vem, tudi prva vinogradniška šola tukaj na Štajerskem v Pekrah. Predvsem bi pa rad navezal na to, da prej sva že govorila o skokih, o zimskih športih. Prvo Lisičkino vino leta 1964, Pekrčan. Ja. Jaz mislim, da je to zadeva, na katero ste lahko ponosni. No, jaz sem prej pozabil povedati, sicer Pekre je poneslo Pekarska gorca prvo, ne? Skakalnica. No, potem je pa bilo to vino Pekrčan, ampak žal... Me zanima, je še dan danes? Ne, ni. Žal je to vino Pekrčan bilo takrat 4-5 let, 4-5 let trajalo, maksimalno 6 let, proizvajal ga vinak iz pekarskih gozdov, mislim, vinogradov. Ampak, lahko rečemo tudi pekarski gozdovi. Tako, ja, ker so sekali. Če imate svoj festival komedije, ja, lahko imate tudi svoje vinograde, ki tako so gozdovi. In so bili malo lepše obdelani, kot so danes, ker danes pa res prihajajo v gozdove, teda gričke. Pekrčan je bil zelo, zelo iskano vino. Potem je postal to grajski rizling, na koncu je pa postal to Maribočan. To se pravi, iz Pekrčana je postal Maribočan. Čeglih je vinak še potem v 90-ih letih še imel potelke Pekrčana. Ampak ni več toliko količinsko, kot je prej bilo. Res pa je, da smo imeli tu trdijo na Sonoštajerski. Mislim pa, da v Sloveniji prvo vinogradniško šolo. Ne govorim o kmetijske šoli, govorim vinogradniško šolo. To je bila šola, kjer so se učili rezanja, pridelovanja vina in tudi
v tej šoli, v Pekrah, ki jo je postavila Marija nadvojvoda Janez 1832. leta, je bil tudi v času kraljevine Srbije, Hrvaške, Slovenije, SHS torej, tako, prva vinogradniška razstava v takratni Sloveniji oziroma današnji Sloveniji. Se pravi, vino, trte, že od nekdaj ponos in... Pekar, sigurno. Tako? Žal, zdaj nimamo Pekrčana, ampak turistično društvo je, bom rekel, nismo kupili, ampak smo najemnik, koliko je tam, 5 metrov krat 20 metrov, ne, rečemo 10 kvadratnih metrov. Imam najemna pogodba do 99 let za krajevno skupnostjo Peker in smo postavili brajde in to 1. maja 2004, takrat je namreč Slovenija stopila v NATO in pa v EU. Iz tega brajd seveda nam rodijo, zdaj koliko nam rodijo, ampak ne moramo se primerjati z nekim Pekrčanom, imamo pa vinski liker. Aha, to je v bistvu z evropskim pedigrejem. Tako je, ker za liker več denarja dobiš, ne, tam je cena recimo 15 evrov po litru, ne, za Pekrčana bi danes dobil 2 evra, ne, tada smo malo bolj napredni bili in smo šli na tole. Sicer imamo male flašice, ne, ker pravijo, dobro je zmeraj v malih flašah, ne samo strup. Tudi dobre zadeve. Tako. Se tudi parfum je v malih flašah. Tako. Tako da se, mi imamo pač liker v malih flaškah. Se popolnoma strinjam. O ostalih zanimivostih Peker, med katere spada tudi Kristusov trn, pa takoj po glasih. Spoštovane, spoštovani, dobrodošli nazaj. Verjamem, da vas zanima ta Kristusov trn, vendar vas bomo še nekaj časa pustili v negotovosti, kajti najprej bi se pogovorili o nečem drugem. Namreč, ko sem nekako prebiral ta vaš bilten turističnega društva Pekre, sem zasledil cerkev, ki je v neposredni bližini Bolfenka na Pohorju. In zasledil sem, da je tam sicer najprej ena manjša kapelica stala, ampak povečala se je leta 1501. Namreč... 1501. prvega leta je bila zgrajena ta mala. Aha, tako. Obnovila pa se je potem 1861. leta. Tako, ki, tako. Katero je ta malo kot takratno kupo in dogradil je takrat še potem stolp gospod Otto Reiser, ki je bil takrat Mogoče župan. Mogoče še ta zanimivost 1861. leta je na Kordik. Tam, ko je ta Reiser imel svoje posestvo, prišel Anton Martin Slomšek, da je blagoslovo Zlati križ, ki je potem bil na tem Bolfenku gor. Tudi to je zanimivost, da je tudi... Tako se to sem vzal. Ki bi naj bil trenutno zdaj v Fari oziroma Limburški cerkvi. Ja, verjetno je tam. Po požaru, kaj je bilo gore, je Fara Limburška cerkva pobrala. Dokaj zanimivost in, tega Bolfenka je, se to je tudi znano. To sem želel vprašati, ja pravzaprav. Mari Borčanom, tudi iz te pesmi Alfija Nipiča. 29. marca 1950, kar precej mrzlo, skoraj meter snega, je prišel do požara v Bolfenko in seveda gasilci, zdaj na Pohorje, kar tak nisi mogel takrat gor priče, Soče so se vozili gor do železničarskega doma nekdanjega. Tam so morali vozila posit, pa se peš nameniti do Bolfenka. Zdaj pa, kdo pozna to Mariborsko Pohorje, ni tak blizu, na koncu konca v takem snegu. Do samega objekta je prišlo samo eno gasilsko vozilo, to je bil en triosni gasilski henšl. Ostanek vojne, druge svetovne vojne, ki je tam lahko tisto vodo, koliko se je porabilo. Potem smo se hecali, vse potem naprej so pa lahko samo še kepe metali gor, da so tisto gasni. Ampak res trudili so se in od teh pekarskih gasilcev, ki so sodelovali pri tem požaru, še samo eden živeč, to je ravno od Zlatkota oče, ki je tudi takrat vozil. In še ena zanimivost, da okrog 4. ure zjutraj
ki je ekipa ostala gor, on in pa še eden od gasilca, se ne spomnim zdaj, priimka, sta pa peš potem šla v Pekre, od tam pa potem v službo naprej. Tako da so to tudi takšne anekdote, ki pač povezujejo ta kraj tudi z vrhom Pohorja, ker kajte ta požarni rajon pekrski od četrtega stebra, pravzaprav starega stebra vzpenjače, pokriva tudi Bellevue, Bolfenk in pa to področje Pohorja proti Arehu. In še nekaj, ker smo se prej pogovarjali o zimskem turizmu, pa skakalnici, pa vsem tem. Že leta 1929 je bila ustanovljena zadruga za postavitev vzpenjače Pekre Bolfenk. Ampak potem zaradi druge svetovne vojne je to vse skupaj zaspalo, ostalo tako, kot je. In še do danes ostalo tako, kot je, tako kot tudi verjetno. Se pravi, že takrat so imeli idejo, kako spraviti ljudi čim več do vrha. Pa nekako včasih so se te ideje lažje udejanjile, kot pa danes. Ne? Pa se tu, tudi, če se pogledamo tisto idejo o povezavi Areha in Ruš z gondolsko žičnico, tudi ampak jaz mislim, tudi, da iz te zgodbe močno dvomim, da bo dejansko se kaj zgodilo. Ne? Zdaj je zadeva v popolnem mirovanju. Tako da škoda. Ne? Morda ravno ta povezanost, ki jo vi še vedno gojite, če bi jo morda tudi na državni in medobčinski ravni gojili, bi se morda veliko lažje kaj dogovorili. Kaj menite, gospa Ridl? Seveda. Vi ste zelo dobro za tem vašim festivalom. Prej smo sicer že govorili, ampak zanima me to, dejali ste, da je festival tekmovalne narave tak. In da ste nekako uspeli združiti vse te amaterske skupine oziroma dramska društva, ki so se, predvidevam, da do tega vašega festivala prav gotovo počutile odrinjene od vseh ostalih medijev in gledališč, ki jim niso dali ravno možnosti, da se predstavijo. Se pravi, spet združevanje, ste naredili eno zelo dobro zgodbo, pa me zanima ta tekmovalni duh, kakšne nagrade pravzaprav podeljujete, za kaj se pravzaprav tukaj gre? Jaz bi zdaj najprej nekaj drugega rekla, pa potem izvolite, nagrade. Izvolite, izvolite. Namreč mi imamo to srečo, da ta festival spremljajo vsi mediji. Naj bojo to komercialni, nacionalka ali kdorkoli. Ali regionalni. Regionalni. Pardon, se opravičujem. Ja, vsi ste povedali, vsi mediji, ja. Seveda. In skozi to so tudi vsi ta kulturna društva predstavljena. In na ta način tudi dokazujejo v domačem okolju, da so nekaj naredili za sebe in za svojo okolico. Rada bi pa poudarila, da imamo dve žirije občinstva, trije člani so, te gospe so tudi celih 14 let ista skupina. One ocenijo najboljšo predstavo v smislu občinstva. Reakcija občinstva na predstava in tako dalje in one podelijo to nagrado najboljša predstava občinstva. Potem pa imamo strokovni del, ta tročlanska komisija pa podeli najboljšo predstavo festivala, najboljšo režijo, potem pa ima možnost eno nagrado dati v smislu ali scene ali glasbe, kakorkoli po njihovi presoji in seveda podelijo nagrado komedijanta in komedijantko tega, se pravi, najkomedijant. In to je to. In to se to je ta najbolj žlahtna nagrada. Tako. In mislim, da so vsako leto vsi ti, ki prejmejo ravno to nagrado, so to nepozabna doživetja za njih in za nas. No in tudi dom, v katerem delujete in poteka ta festival, ima kar precej dolgo zgodovino. Če imam pravo informacijo, se imenuje Dom delovskega prosvetnega društva Svoboda. In če imam pravo informacijo, na začetku, v 50-ih letih se je zgradil ta dom, je bil noter kino. Tako. Kaj se vse do danes spremenilo in zgodilo oziroma se dogaja v tem domu? Tako, kino dvorana ni več,
Mislim, ostala je enaka, imamo nove stole in tako dalje, to smo mogli malo posodobiti, ampak rada bi poudarila, glede na vsa ta, vse te domove DPD, ki so bili zgrajeni po vaseh, je ta dvorana ostala takšna, kot je, z naklonom, tako da v tej dvorani se dogajajo samo kulturne prireditve. Med drugim bi mogoče omenila, zdaj pred nami je Božiček in Dedek Mraz, to imamo jutri, otroke bomo povabili na predstavo in malo jih bomo obdarili. Potem imamo koncert novoletni, smo imeli pred enim tednom, smo gostovali dijake in učence glasbene šole Antona Martina Slomška. So bili zelo veseli te dvorane in tega našega odra in ambijenta in vsega tega. Tako da večno se kaj dogaja v tej dvorani. Potem bi mogoče rekla tudi to, da domače kulturno društvo, ki je včasih bilo zelo živo in ko se je začel festival, so se tudi oni prebudili in so začeli pripravljati svoje predstave, svoje produkcije. Zgledi večejo. Tako da tudi oni nastopajo tam in svoje prijatelje tudi povabijo, da se prikažejo v našem kraju. Tako da v bistvu naša dvorana je začela kar živeti. In to je lepo in to je prav. Jaz bi te samo dopolnil, situačam. Ta dom je prav tako bil zgrajen z lastnimi rokami krajanov, kot gasilski dom. Tako da... Se pravi, spet skupna zgodba. Prostovoljno delo, ista zgodba. Lahko rečem to, da so praktično isti ljudje zgradili dva doma. Dom prostovoljnih gasilskih društv Peker in pa dom, prvo je bil zadružni dom, ki se je preimenoval v dom DPD Svoboda, kar danes pa je kulturni dom Peker. Tako. No in zdaj, žal se bližamo koncu oddaje, pa zdaj, ko ste že pri besedi, še dolgujete nekaj meni in gledalkam in gledalcem. Ja. Se pravi, Kristusov trn. Kristusov trn bomo pa takole rekla. Vi bote rekli datum, kateri gledalec, ki nas danes gleda, bo ugotovil, kje je to raste, dobi, tukaj pri vam bomo naredili žrebanje, vi bote dali naslov, kam ne pridejo pravilni odgovori, in bo i žreban, jasno pravilni, dobi pa abonma za festival komedije. Odlično. Torej, jaz pa moram izbrati datum. Tako. Pa rečemo tako da. Se pravi, kaj rečemo, da do konca letošnjega leta, ali bi jim dali vi več časa? To je vaša stvar. Potem pa rečemo do 15. januarja 2019. Imate spoštovani gledalci in spoštovane gledalke čas, da poveste lokacijo. Ime lokacije pošlete na naslov naše televizije, ki se bo izpisal na spodnjem delu ekrana in med vsemi pravilnimi odgovori bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel abonma za festival komedije, ki bo v mesecu marcu, mislim, da v začetku meseca marca 2019 v Kulturnem domu Pekre. Tako, najlepša hvala. Jaz se vam vsem štirim najlepše zahvaljujem, da ste bili nad svoje moji gostje. Želim vam prijeten preostanek decembra in vse dobro v novem letu. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, vi zdaj veste več tudi o Pekrah. Zato vas vabim, da se nam pridružite tudi naslednji četrtek, ko bomo na glas govorili o aktualnih temah. Lahko noč.